Ja, en lep pozdrav vsem skupaj. Izbrali smo se v majhnem prijetnem krogu. Za kratko dve besedi, za tiste, ki ste morda prvič, pa ki upam, da ne boste zadnjič. To je dogodek metodologije beleženja slovenskih avtoric na področju sodobnega plesa. In sicer traja tako z enim takim počasnim ritmom že tako ene dve leti. To se pravi prvi dogodek, ki je tukaj na tem mestu decembra 2014 in smo zdaj šli čez 10 avtoric in zdaj Vita Osojnik, plesalka, koreografinja, je zdaj 11. In vedno je tako, da je dogodek zasnovan unikatno, to se pravi, da samo Lami, teoretik, publicist, dramaturg, kot na eni strani in na drugi strani praktik, v narekovajih Vita Osojnik, sta si to zasnovala popolnoma po svoje, tako da jaz kar predajam besedo, pa potem, kar se bo zgodilo, se naj zgodi. Ta šopkom. Kaj njena zgodova? Kdo Ja, ta ženska je nek lik, mislim, ona je nekaj razpeta med večno nevesto pa nikoli nevesto. Kaj pa s tem, tem rdečim, to je isti lik, a to je drug? Isti. Aha, ta ženska. Ja, ne vem, neka naci fašistična feministka. Se je govorila nekaj o teh power suitih, ne? Neki 80-ta, pa to. Nove pop ikone feminizma. Ja, so pač moška ramena, ne? Kaj imamo še? Kaj pa je ta? Ta pa sploh ne vem. Ta, ki preleze iz bazena. Ne vem, ona je po mojem iz enega drugega stoletja. Neko arhaično. Kaj še na tis bi bilo tudi na sebe? Čist, prvi tis. Hvala je lepo. Da je lepo mi. Ja? Ni da pač ni podgovor. Ne, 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 taka robotska. Okej. A ona ali to on pravi? Ne, whatever. Na video. Na video, ja. Na video. Ja, brez obraza, ja. Oziroma, ker kupaš mu firmo. Alak sam to uvek on tako. Ja, ena stvari, ki smo se z Vito pogovarjala, je v bistvu delo z materialom. Ne? Se pravi, da material ima neko svojo logiko in material kot glasba, kot podobe, kot ples, kot vse skupaj prepleteno, pač ima neko logiko in stvari vznikajo ven. Ne? S tem sem verjetno še vračal. In ena stvar, ki mi je bila ful zanimiva, je pri te Kobajagi osebni predstavi, da v bistvu, ko smo se z Vito pogovarjali vse te osebe, ne, je Vito govorila o njih o tretji osebi. Ne. Se pravi, to ni Vita. Ne. To tudi ni Vita. Ne. Mislim, ne ta, ne una. Ne. Ja, se pravi, kje ću začeti? Pri materialu, pri začetku procesa. Lahko? Jaz začnem gor. Ja, sure. Ok, se pravi, najprej je bila CD plošča od moje sestre Dojčice, ki jo je lan izdala, Let Them Grow, z neko podobno tematiko. Mene je bila muzika všeč.
Čeprav nisem imela občutka, da je klasična muzika za neko sodobno pesno predstavo, malo sem razmišljala, da je mogoče težko uporabiti, zato ker je samo zadostna in celoviti zaključen projekt. Ma besedila, kar je lahko dobro, lahko je slabo. Tako da, okay, to sem nekako že vedela, okay, to je ta neka glasba. Potem je projekt se začel, da bo to nek video, nek movie, nek plesni film, ki bo imel mogoče zelo skromen odr, mogoče sem neko instalacijo. A ja, smo, pač govorimo o te predstavi, ne? Ja. Cool. In potem sem seveda jaz najprej hodila posneti video, kjer bi bila jaz neka entiteta v različnih družinah, v njihovih stanovanjih. In bi bilo vse tako posnet, da bi bili oni v bistvu toliko hitrem premikanju, da sploh ne bi bilo jasno vidno, kdo so oni in to, in bi bilo jasno vidno jaz. In ta neka entiteta je kot nek nepovabljen gost, ki ga opaziš ali ne opaziš. No, pa nekako nisem mogla dobiti družin, ki bi to posnele. In se je odprl ves ta vprašanje men, aha, družine so nekaj, kar imamo in ne kar delimo. In ker jih varujemo, nam ne pomagajo govoriti o nekih problematikah družbenih. Osebni svet ni za deliti. Ja, kar po svoje sem do določene mere razumela, seveda ne bi vsak šel, da v lastno kuhno pridejo čudne stvari, ne? Ampak po svoje pa potem vsak rešuje sam svoje stanje, a ne? Se pravi, bojo vaši otroci na nek način odraščali v pač temu, kar bojo odraščali, ne. Tako da pa sem nekaj, ok, ta video našel čez. In pa je nekako prišla ta ideja, da pravzaprav ne rabim mehnih otrok, zato ker je dost velik velikih otrok. In da pač nosim velike otroke. In pa smo ta video posneli. Pa sem naredila zelo tvegano potezo, da pač uporabiš in glasbo, in video, in ples, in odr, in kostum, in objekt, ker smo pač rada ful preveč informacij. Zdaj se da eno... Zdaj, ko ste snemali, ste imeli stalno glasbo zraven. Ja, skozi. Se tam leti tudi recimo ena od sodelujočih v videu, klele, če zdaj le naključno, ne. Aha, cool. Ja, to nam je dalo eno pravo atmosfero, da smo bili skozi v enem takmu pravmu feelingu, ampak to snemanje, Aljoša je moj prijatelj, že dolg časa skup delava te prije in v bistvu je bilo vedno tako, jaz sem imela sicer neke slike že kaj vidim in kaj bi rada posnela, ampak pri njemu pa pri meni je ravno to dobro, da smo bili kar v eni hiši in vmes, ko je on snimal recimo špelo, ful vse počas, vse je bilo na slow motion posneti, neke roke, sem jaz pač hodila pri te bajti, najdla. A lahko zdaj le ti gledaš skozi to, pa ti gledaš skozi to, pa ti gledaš skozi to. Najdla pač neko rdečo folijo za lučne in sem pogledala skozi in sem rekel, wow, totalno zanimiv. In sem prišla do Aljoša in sem rekel, ja ne vem, kaj pa če to je zdaj dam okoli glave, pa recimo ti posnamoš to. In meni je pri njemu všeč, ker nikoli ne rab racionalno vedeti, zakaj zdaj to snimava, kaj to pomeni. Ne vem, jaz grem pač po nekem mojem feelingu, da je rab, da ta neka stvar utegne estetsko biti super in da utegne sprožiti ful nekih pomenov. Ja, za meni je to v bistvu ful zanimiv glihta. Pač... pač, ko si pač ti upisovala svoj proces, kako v bistvu so se stvari nekako material, se je sam nekako oblikoval, hkrati se je pa stalno, ko bi rekel, urejil sam sabo, s tem, da ste pač delali video na glasbo, s tem, da v bistvu stalno se vse to, vse te nivoji, ki so v predstavi, so se stalno v bistvu čez proces pač meša, spoznavali so vse in začeli se limati skupaj, ne? In pač tudi to, da v bistvu ne, neke podobe, ki pač potem ven vzhajajo, niso glih neke enoznačne stvari, ne, ni zdaj to neka... ups, sorry. Morala. Mene bilo še što, ko si včer govoril. Ko so odprla, a je ta projekt ženska predstava, a je feministična predstava, da definitivno ni antifeministična predstava, a je osebno izpovedna, a je osebna refleksija, a je politična, a je družbeno kritična. Ja, kar je meni, mislim, ok, pomest, kar
da vse svoje na mizo pa bo šli naprej. Ne? A, kar je meni v bistvu ful zanimivo pri tej predstavi je dve stvari. Eno je pač to, da jo dojamem kot da deluje v bistvu z atmosfero, kjer in glasba in podobe in gib se nekako upisujejo v del gradnje neke atmosfere. Ne? Se pravi nek čustvo, ki pa ni osebno, ki ni vezano na subjekt, ampak ki je neko stanje. Ne? In drugo pa v bistvu tvoja plesna prezenca. Ne? Ful mi tako... moja asociacija je bil David Bowie. Ja? Ne konkretno, ne? Ampak v tem smislu, da njega se recimo vpraša, oziroma ne vem, pač, kaj on je stalno delo imel te svoje vloge, karakterje, ne? In da je on v bistvu kaj ful težko pisal tekste zase kot osebno izpovedno. Ampak da je v bistvu pisal tekste za druge ljudi, recimo za pač Iggy Popa in za njega ni imel problema, ker pač Iggy Pop je karakter, je neka druga oseba od njega, ne? In da zase se je rabil zmisliti osebe, ne? Da je lahko izražal, hkrati pa to, kar je bilo izraženo, ni bilo nujno subjektivno, ne? Ni izkleno od neke. Ne? In meni je v bistvu te prezenci tako, ki se mi zdi, kakor da si ful ekspresivna, ampak zelo na neki površini. Tako, kada, ne vem, res, milimeter, ne, povsod. Hkrati pa noter neka popolnoma mirnost, nek zen. Mislim, del tega je verjetno tudi pač ta tvoja plesna disciplina, ko si mi enkrat govorila o tem, da ti v bistvu gib nekako avtomatiziraš, ne? Tako da v tem pogledu, ne, meni pač tako se pravi, da jaz ne jemljem ne teh oseb na videu, ne pač vidite kot plesavke, kot nek subjekt, ki izraža, ampak da se ta v bistvu njena prezenca opisuje v predstavo na isti način kot vse slike. Ne? V bistvu, to so v bistvu neki družbeni kodi ali neki kauznika iz... Ja, sem pa potem, nezavedne... ko sem se midva pogovarjala, ko si super te videologe nekak definiral ti. Mislim, meni je bilo tako pač, da ja, to nisem jaz, so pa te osebe neke, kar se včasih meni pripisuje. Odozuni, tako imam jaz občutek. Zato sem jih mogoče vam poslala. Se pravi, niso nujno del mene, jaz nimam potrebe po njej. Ne? In tudi nimam potrebe po njej. Ne? Ampak včasih se mi zdi, da mi ljudje iz tega, kakšna pa sem jaz, pripisujejo take enoznačnosti. Ja, to se je govorila tudi o te same te temi, mislim, temi, se ne vemo, je to tema predstavlja, pač nek začetno izhodišče, ta imeti otroke, ne? Biti, kam matere smo lahko, ne, ampak biti roditeljica in kaj se pripisuje ženski, če je v resnično biološko danost ali ne, in kaj se pripisuje moškemu in kaj pa ženski pride, se mi odpreje ful drugih vprašanj še zraven, ne. Če si to ti zavestno izbrala, zakaj si izbrala in kaj to o tebi pove. Ker recimo pa sem ful brala, da večina ženski ima otrok, ima blazno rada otroke, recimo, ne, pa sem pripisuje, da jih ne marajo, recimo, to je mi že en tak zanimiv fenomen, ne. Tako da ne vem, meni se zdi, da je z Andrejo so takrat pa je super najdle pač to, ne, da ta neka energija, ki se ponavadi pri ženski manifestira skozi materinstvo, da še vedno obstaja, še vedno je kle, ne, v meni kot ženski, ampak pač, da bo najdla druge poti in kanale, da se bo manifestirala. In ali je to skozi pedagoški poklic, na način, ko ga upravljam, ampak vedno mi je zanimivo, ja, da pač z eno tako odločitvijo na nek način zgubiš celo lastno spola v očeh drugih. Lahko se nekaj rečem? Da. V bistvu je ful super, ker si recimo ta asociacija, ki si ti začel, recimo David Bowie, ne? Tudi če ima kdo kaj. Ampak mene, tvoj, ko si to rekel, nekoliko je to zanimiv fenomen, ker je v bistvu tako, nekje je sprejemljiv do neke mere, nekje pa ne, v smislu recimo Ivo Dimčev. Ivo Dimčev je bolgarski, je pač viza, mislim, plesalec, slash koreograf, ki v bistvu je v Bruslu, zdaj je dosti seznan, ampak on v bistvu
ravno to, da si vedno najde v bistvu neko žensko osebo, kot moški žensko osebo, čez katero performera, v bistvu in je glede tega sprejemljiv na nek način, ne? Oziroma je že priznan in tako, ampak si zelo gre v to žensko osebo, ampak ne gre v tem smislu, ne? Ti si rekla pripisovanja, ampak v bistvu, kot da bi se v njemu, ne vem, v bistvu neke njegove, ne vem, ali je to on, ali ni to on, ne gre se za pripisovanje, ampak nekaj, kar on pač odnoter, ne, čuti, oziroma misel mogočen del njega. Zdaj pa zanimivo to, kar si ti rekel, ne, da je pač ta neka na površini, ne, v bistvu vse te vloge med tem konoter je pa neka stability. Ja, nek zelo miren. In iz tega vidika mi je zanimil to, ne, kako v tem času danes sploh lahko še funkcionira Gesamtkunstwerk v smislu tega, da ti združuješ in močno avtorsko glasbo, in močan nek in kot, ki je vizualni, in neko prezenco, ker se mi zdi, da kot da je to neka, ratra neka malo prepovedana tema. Mislim, da je vse, ne? Kot da v bistvu ni dovolj subtilna, no? Ampak se vidi, da se neka druga subtilnost potem tle odpre, ne? Neka druga, ki mogoče sploh še ni dovolj delo na tem, da bi se ubesedila, artikulirala, sem je subtilnost. Jaz dobro, lahko sem malo pristranska, ampak ne moram reči, da je ni, ne? Ampak na drugi ravni funkcionira, ne? Vem, čisto tako. Ja, meni se zdi, da lahko taka predstava, ne, kot gledalcu lahko ful več stvari odpira. Ker ti dejansko, ko padeš noter v predstavo, nisem tist, kar sporoča, ker v bistvu ful enih več teh pomenov vidiš noter, ker ni nujno, veš, da je točno tist, kar si ti nekaj hotla, ampak je v bistvu lahko kot neka asociacija, ali s telesom, ali z videom, ali z glasbo. V bistvu te zazname so lahko na večjih ravneh, ne? Lahko je na čustveni, lahko je na fizični, ne? Ampak mi je bilo všeč to, da si v bistvu prav tvoje gibanje mi je bilo tako kot, da lahko v tistem trenutku karkoli delaš, ne? Ja. Da je v bistvu vseeno, ne? Ampak da tis, kar delaš, pa sproža pa nam pač druge stvari, ne, kako reagiraš na to. Še en občutek sem dobila, kot da si ti si ustvarila zunanji svet in da si post festom sebe oddala. Ja, ja, ja. Kot da bi bilo malo obraten postopek, ne. Eno ponovati je od sebe ven, pa tudi ponovati najprej, da začneš plesati, pa pol dodaš glasbo, pa pol dodaš kostume, ja. Klepo v bistvu glasba, ja, video, ja. Pa pol nekje ste ja, prišli do plesanja. Ja, sem to sem jaz, to so vsi tokovi naenkrat, pa vse kruš okol mene, pa to. Ja, ampak meni je to normalen postopek. V meni tudi. Mislim, dramaturgije, če se v smislu pač, že Andreja, če si rekla, kako grejo ta Gesamtkunstwerk, pa se čez simpel, zmečeš ves material skupaj, in dlje časa, ko se z njim ukvarjaš, bolj se začel povezvati, ne? Rabiš sam dost dolg postopek, mislim, iz ravni umetniškega dela, ne? Ne zdaj pustimo percepcijo, ne? Mislim, za me je prva moja predstava, ki je srečen minimalizem. A ne, zato, ker jaz sem pač tak človek, ne vem, ne da me je hit dolg čas, ne, lahko sem to zelo zen, ampak ne vem, jaz ful polagam na človeške možgane, na človeške oči, na človeško srce, vse. Mi lahko ful stvari naenkrat. Ful nam lahko tokovi različni tečejo. In jaz imam pač rada poplavo informacij in poplavo emocij in vsega, kjer moraš ti potem kot gledalec izbirati, kaj je zate močno. In nekaj ni, ne, nekaj pa je, ampak imaš skos moš na nek način. Jaz imam rada občinstvo, ki je v moji predstavi zelo aktivno, aktivne gledalce. A ne? In zato tudi pravim, eni grejo s predstave pa rečejo, to je bila zame sam simfonija, to je bila zame sam glasba, ste bili na odru. Ops, ne? A veš, eni bojo sam vizualni, sploh ni bilo časa giba, ker znam je pa fotografija samega pisa tog delovala. Ampak meni malo všeč, ne vem, da ne pocenuješ občinstva in da jim daješ vedno dosti časa, ste dojeli to sliko, ker zdaj se bomo počas premaknili v drugo, ne? Meni je všeč, da morajo oni sami skreirati, kaj gledajo, ko gledajo, včasih je prenaporno, ker je preveč informacij, se moš ti sfokusirati sam na eno. Tako da zame recimo je v to ful zanimiv proces, tudi pa recimo na dramaturginjo, super,
In moram tudi reči, da jaz še nikoli nisem zmetala toliko stvari stran, kakor sem v te predstavi. In meni je ta predstava tako toliko puristična za me, kot ponad prejšnje predstave je bilo pa res, ja, glej, može se svašta, ne? Je, ker to, kar govoriš, ne, to je zdaj taka bila fajna referenca, je, da čufar atletika, kaj je, atletika očesa? Atletika očesa. Ja, ki govori točno o temu, no, pač, ki so bi predstave od Živodinova 80-ih, pač ful vizuali, pač pa se moraš znajti, no, tudi, ne. Tako da si imamo pomembne reference. Aha, ja, pa pač bil je tudi ful dolg proces, ne, pač silom prilike. Ta predstava je poživila že zdaj skoraj vse. Nosečnost prve plesalke, mojo poškodbo, menjavo plesalke, zdaj bolezen druge plesalke, vmes menjavo objektov na sceni, kostuma. Premjera ne bi bila maja, ne? Uh-huh. In potem se je pač še ful stvari naprej dogaja s predstavo. Mislim, razen pač menjava soplesavke, ne? Ja, meni je bilo ravno to super, ne, ker imamo vedno toliko malo časa, mislim, kaj je bil potrebno super sicer, ampak imamo vedno malo časa, da se na predstava naredi. Proces smo super fura, ne, ampak je vedno pač 8 tednov, ne, in pa imaš nek zaključek doseš, ne. Čeprav tudi te mogoče ene stvari še malo odprte ostajajo, tako da za določene stvari sem je že od vsega začetka vedela, da te stojijo. Začetek mi bo malo, to nisem čist jaz, to ni čisto, presimpelje za me, preč je urejeno, ali? Ampak sem rekel, ok, to so eni deli, kar tudi če bilo premjera maja, bi jih šla jaz potem v procesu spreminjati, zato, ker jih nisem čist ponotranila. Tako da ja, in na nek način je bilo sreče v nesreči, da smo dobili malo časa, da slah določene stvari še enkrat razmislil. Tako da recimo meni je bilo zelo všeč to, ko je rekla Živa, da prej je bila malo bolj estetska predstava, ne? Da zdaj pa ratela malo bolj pogumna predstava. Ne? Malo so se kostumov ustrašili. Ali kostume si menjala, ne? Uh-huh. Ja, kostum je bil nekaj tako, mislim, v te predstavi res ful dogajali. Ne? Najprej sem imela jaz neko idejo, ko bilo fino, če bilo iz plastike narejeni neki ženski power suit iz 80s. No, pa je to naša kostumografinja probala, pa je nekako čuden bilo, ker so zgledali kot neka morska migetalkarja. S tem, da se je ta material tako vnašal, ker sem jaz rekel, začetek predstave je sam pač koreografija nog, zihar bo preživel ta material, pač že smo primer. To je bila še Nina, tako da predstavi, no mi da se pač naredili na prvi vaj, sam tako vdih, ne, sam tako vdih. Pa je cel pač kostum razpadil, tako da se rekel, I guess not, ne, mogoče to ne. In pa so imeli neko tako preprosto, neki črno, noč na odru in to. In jaz, ko sem pač bila v tem začetku predstavila zdaj kot izvajalka, mi je bilo tako, ko sem se pogledala, je tako narobe, ampak tako, imaš ti dober narobe, pa imaš slabo narobe. To je bilo zdaj slabo narobe. No, pa ta nova verzija je pa zdaj dober narobe. Okay. Če bi ga mogoče kdo lahko pa ga gor, lahko da, kaj ti naredi. Ta je tvoj, ne? Ja, totalen. A ja? Ja, malo gor daj. Pa tako, ko še ostala, tako malo naredi, tako le daj, a veš, pa tako malo naredi. Ne? Tako malo opaznaš rokce, poravnaj se unne, pa tako bleščice, pa tako malo tako to, da bo malo zvoka, ne, dinžice, tako malo, to nekaj, ja, to nekaj. Mislim, kaj še imaš čisto občutek, ko imaš to gor? Da bo treba še... Pa tako, a daj se pogledaj, špego, daj. Slema, daj, ta desna. Ja, daj, tako je. Tudi, ja. Kaj si navš tole, ček. Za Global Life, ne? Ja. BDS je prost. Ja. Ne, mislim, da sem se veliko pogovarjala, ker že od vsega začetka sem jaz hotla tako, a ne najbolj močna pop feministična ikona trenutno v Ameriki je Beyoncé. Ne? In meni je ta fenomen dosti zanimiv. Zdaj ne vem, mogoče imajo ene feministke zdaj za jajčnike v bistvu. To so ta ramena. Ja, ampak meni se ta Beyoncé zdi dosti zanimiv fenomen. Gledala sem sam njen styling, ne? Dobar, itak ima punca glas, napedina, nastop, vse. Ampak gledala sem te njene stylinge, ki so pravzaprav
na nek način estetsko grdi, ne. Pa kar mešanca so vse bodijo, bleščic, uniform, ne vem, obleka jih imajo, rugby playersi. Pa citat Michael Jacksona. Ja. Ja, pa vsega je preveč, ampak to je nekak, zdaj kar en statement, ne, ne. In se mi je zdelo tako neki, to bi jaz nekak imela v te predstavi nekaj tacega, ja. In tudi jaz, ko to dan gor, pa tiste hlače, pa tist body izrezam, pa ene zmatrane superge. Jaz, ko si to oblečem, jaz spoh ne vem, kdo sem. To ti je všeč. To mi je ful všeč. To je nekaj poanta, ne? Ja, ne, res, kaj ta prvo kostum je bil pač tako nekaj, okej, plesen. Ne, črne pajkice, bile prosojno, to neki linije se bojo videle, ples se bojo, vse kol, ampak jaz sem zdaj, ne vem, črta. Jaz sem zdaj črta v tej predstavi, ne? Črno. Pač, ja. Pa črta. Gibalni, ja, spod, gibalec. Zdaj človek, ne? No in pojem vse to gor navesem, ne? In vsakeč, ko se oblečem za to predstavo, se tako malo gledam, ampak ne v gledano, ampak se moram dol gledam. In pa sem imela še one kine od trakove polimone, ne, ka so bili bajdevaj v barbi super, ne, je, vsakom. Ampak tako se gledam in sploh ne vem, kdo sem. In sploh ne vem, a sem tip, a sem ženska, sploh ne vem, a je to lepo, a je grdo, a je svobojujoče, a je totalno rigidno. In pa jaz kar ostanem v te obleki, in to pa je eno uro tako traja. Da vmes se jaz počutim čez žensko in vmes sem čist tip. In mi to malo všeč. In to je to, kar je od tega kostuma. In pa prije živa producentka, tako že. Ja, živa je prišla, živa je bila super. Skoro sem bila zelo supportiv, ne. Pa sem jo dosti preizkušala s tem, ne. Lej, kažem video imam. Lej, kažem muško, lej, kva ima to, ne. Pa pojem na konc, ja, bomo pa tam še nekaj postavili, neko zadevo, ko zgleda kot bar, ampak ni bar, lahko je tudi časovni okvir, pa tam se pije, pa kdje, ampak se neka, pa je to, lahko je tudi sam časovni izsek, lahko je pa čakalnica, ok, cool. Pa je pa res rega prišla na to vajo, ne, pa mi dve res uletiva, jaz najbolj zadovoljna, to so moji kostumi, yes, se oblečeva, vse se bi sam, in pa se je sprožila tudi ta cela debata, ne, ker je tvegan, ker je glasen, pa ima pa superge, pa odpre hip-hop mentaliteto, pa odpre vse te neke, zdaj pa navž dosti ranljiva so bila, ne, vprašanja in stavki, moraš saj superge dol, da saj bosa v enih parih kadrih, ne, da saj mečkan ta koža, pa spa ranljiva kot ženska, meni je bilo pa ravno to, jaz sem lahko taka, in sem zdaj v tem momentu tako ranljiva, da zase ne vem in vi tudi ne. Jaz se naravam, nič se zujte, nič ne res. Ja, ful je to vprašanje, mislim, koliko je na nek način kaj v predstavi osebnega, ne, mislim, ker na nek način so to vse neki karakteri, ne, mislim, tudi kostum pripele neke vloge, ki so, ne vem, ali so družbene, ali jih imaš ti v neki podzavesti kot nek družben vzorc, ki ti pol ven udar, mislim, to tudi tako kot zase razmišljam. Mislim, in pač tudi tako, kot so pač vsi ti karakteri, je tudi to spet karakter, ne. Tudi to, kar je bilo v bistvu ena od teh, ti si rekel, izhodič predstave, ki sta imela z Andrejo, je to, da si ti v bistvu nek način opazovalka, ne. Mislim, to je vse nek komentar, ampak ni kritični komentar, je nek tak asociativni, čustveni, mogoče osebni, ampak ne glih spovedni, ne, mislim, to je v bistvu... Ja, ne moram reči, da je to zdaj autobiografska zadeva, ne, in da to je res... Ne vem, meni se tudi zdi, da nam je ta, če že jemljamo resno ta poklica, ne, da imamo ful veliko prednost, da lahko govorimo na mesto drugih ljudi, v imenu drugih ljudi. In ne vem, meni se je zdelo tako, seveda sem ene te stvari, jaz razmišljala, ženska po 40 letih, ko živim tukaj, v tej družbi, nekaj sem se sama izbrala, nekaj mi družba izbira, nekaj mi pripisujejo pa je res, nekaj mi pripisujejo pa ni. Razmišljanje v ozadju te predstave je, ne, ampak zdaj tako, to, ko sva se včer pogovarjala, ne, pa ko sem se z mojo sestro pogovarjala, ki na Dunaj živi, pa je to vse zelo tako zares, ne, tam. Ne vem, a je nujno vsako naše osebno dejanje politično. In meni je bilo super všeč, ko si ti rekel, da je mogoče oseben in političen moj odnos do publike, recimo. Ja, pač o tem, da se odpre neko polje v bistvu
podob, asociacij, ki pač, ne, znajte se, ne. Pač bote malo samostojni, ne. Pa, ja, ta emancipacija malo gledalce. Ja, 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 to je. To je pa eno vprašanje. Dej. Cool. Pač to prej od nežnosti in ranljivosti, ne. Recimo, jaz ko sem gledal predstavo, ne, imate precej, ta dva lika, ki sta na odru, imate precej v bistvu isti kostum, mislim, enak, s tem, da je pač en bel in en črn. In meni recimo sem bila ti, zaradi beline tvojega kostuma, že tako pač ful ranljiva in mi pač to dejstvo, da bi imela pač bose noge, mi ne bi nič pripomoglo temu. In zato ti ja vprašam, če si, mislim, koliko je bilo namerno, pač, jaz osebno, pač glede na to, da ste bila bela pa črna, sem vas dojemala kot tebe, bela, nežno, dobro stvar, in pač črno kot nek minus, neko zloben, nek zloben counterpart, ki se vodi, pač, a je tam tako namerno, je pač samo tako ratalo, ker pač je tako ratalo. Tako ratalo, pa se pravim, jaz, ne vem, meni to sploh ni bilo pa črno. Meni recimo ta kostuma nista bil pa črn, sta pa zlat pa srebrn. Fair. Zato pač se škod govorim na to. Zato, ker jaz tudi rdi pa svet ne gledam, bilo črno, ampak je gledam zlat pa srebrn. Ček, taj zlat, ne? Kjer je zlat? Taj zlat. Taj zlat. Ah, okej. Okay. Ja. Ček, kako ste imeli to, ker smo takrat prišli na to, da ste ti kot opazovalka, kako ste vidve prišli do teh, iz česa je to izhajalo? Bo mogoče že čist iz najne ta prve kaleska, ko sem jaz še govorila o tisti prvi ideji videa, ne? Kar, aha, ja, ja, ta z družinami. Da grem jaz v družine in da sem tam neka entiteta v teh družinah, ker ni čist jasno, a me ta družina vidi, ali ne? Uh-huh. In sem upozval, kaj nisem, pa je seveda teh družin ni bilo, ne? Pa sva naprej ohranjali to, kaj je opazovanje, ne vem, sebe, drugih ljudi. Ko to vse počnejo, kar jaz ne počnem v življenju in kaj se njim začne pripisati in kaj se meni ne pripisuje, ker tega ne počnem v življenju. To je bilo neko, ne, po mojem. Ja, ja, ampak jaz, recimo, če se sem tukaj še na vas navežem, v bistvu je tako, ne, jaz vidim to tako kar narejen. Mislim, če bi opredelila pa ta proces, je bilo malo rajevanje nekih asociacij, ne. Ampak asociacij nikoli ne moreš do konca urediti in tukaj je in plus in minus, zame je to večji plus kot minus. Ne? Da v bistvu vsakom potem, ko pride gledati, oziroma vsak drugi pogled se bo mogoče v nekaj druzga, ne vem, nekako toliko je pač nekih podatkov, da se lahko ti sam zberaš. Ne? In če povežem še to s tem politično osebno, da potem je pač podobnost tega, da ti moraš na vsakom nivoju sprejemati odločitve, ker je politično dejanje in ki se odlika od osebnega. Ne? To je v bistvu tam je politično. Kot gledalec, ne? Ja, ne? Ja, ja, ja. Kot tudi gledalec, ne? In hkrati kot tudi Vita, ne? Kot ustvarjalec je mogla, to, kaj je rekla, ne? Najbolj čista kot predstava, ampak je še zmeri pul vsega. Ampak vsem si mogla neke odločitve sprejemati, ja, pa družina ne, ker pač ne gre. Oziroma pač po nekih, ne vem, zadevah ni šlo, ampak vsem se mi zdi, da je, da to, ne vem, meni recimo, če se zdaj že na tretjo stvar navežem, ko sem prvič ta kostum videla, tako nisem mogla verjeti svojim očem. A to je to, ali tako, kaj, da sem mogla prav navaditi, kako sem jo mogla navaditi, kaj zdaj s tem, kaj je to, ne? Pač lahko pa si ti Beyoncé, jaz meni so bile pač ulični klovni. Ne, sem tako dešenega noseni zraven, ne, ker vem, ti imaš pač tudi ulično gledališče za sabo in toliko smo rekel, daj, kako to seka ven, ne, na kakšen način. Ne vem, meni so to take srije, veš, recimo body, ne, kaj ste pa kaj v bodyju mislili? To, kar sem ena pač v spod pod rekelca. Dobro ti paso. Mal ga je bilo. Ker super je bilo, ko sem ga toliko na Hitlerju štacu ni kupila, pa rečem, to je nekaj čuden, kul, ampak so ga ful hitro kupali z Nino, pa sem še na gate probala, veš, pa grem pa v garderobo, pa se obrnem, pa, o! Živja. Kaj zdaj, ne, ko smo gotili, da so skromno opremili derjer, ne. Ampak recimo, a ne, ta, tako, te body, pa to, a ne, to je nekaj tako, jaz se že celo, ker ni tako prijeten. Ko ga imaš na sebi. Ja, in moram reči, da se že tako vsako predstavo na konc se res vprašam, kdo to, mislim, nos pa v kjeri na mene, ker je tudi tako, ne vem, da se ne zapne v spadi, tako da če greš ljuljati cel ga dala, ne,
pa vse nekaj prezapet, pa to. Ampak tudi pravim, ne vem, a je to, zato pravim, kako vam je to, kaj zgledali, ker to ne bi bilo zdaj nekaj ne vem, ali seksualno, ali nekaj, mislim, ponajte, za nekaj tajega kupljen, ne? Ka meni je bilo recimo tako, ne vem, meni je in rekel, cim bodi in tiste hlače, mislim, meni je tako malo. Ne vem, lahko sem zdaj travestit, lahko pa, ne vem, je to žensko, lahko pa tudi ni, lahko je pa sam grdo, lahko je pa enmu tudi lepo, ne vem. Jaz pa imam dosti isti odnos do vseh kosov na sebi. Nosiš tuje kostume. Nosim tuje kostume. Ja, ne vem. Ja, nisi se šila. Ne? Ja, pač, to smo se že stalno nekaj vrteli. To v bistvu, da vsak prizor, v bistvu neka atmosfera, podoba, ki traja. Potem pa v bistvu sama ta ples, koreografija, ki je pač repetitivna. Kako ste v bistvu, kako ste prišli do tega, kako ste... Mislim, meni je tako, jaz se pravim, prva ideja je bila plesni movi z neko instalacijo z minimalističnim gibom. No, pa je to vse, žrk se čist obrna. Ajde, če se kaj se ne bi hodili delati instalacijo bolj. Ja, pač, to, bolj nekaj v tem smislu, da so nekaj, takrat je bil igri še, da bo otrok na odru, jaz ni na otrok. In da bojo sam neke čudne gibalne otroške igre, ki jih bomo prevedeli v neko odraslo, ne vem, čist vrt. Ja, pa vedno to izbira, ko jo imaš kot koreografa, ne, to, ko so oče debatirala, ne. Za moje pojme imaš gibanje, pa imaš ples. Mislim, jaz to zdaj ful simplificiram, a ne? In za me je pač tako, mislim, kaj je za vas gibanje, no? Predvsem, kaj sprašujem ljudi, ki so mogoče bolj publika. Kaj je za vas gibanje, pa kaj je za vas ples? Gibanje je premikanje. Ok. Ples ima dosti krat kakšne bolj izrazne konotacije, da je simple premikanje bolj simple. Ples bolj v estetskem okviru, gib v nekem škatlici. Vidiš, tudi to je nestrokovna publika. Ja, recimo. Mislim, se, ne vem, meni je sam pa en pač, da se pogovarjamo o tem, ker jaz to, kar se, ka v bistvu je tudi gibanje sistematično urejeno, vsako gibanje našo, ko pa sem tako rekel, ok, aha, vsako res sistematično urejeno kompozicijsko plesno gibanje, je to poj ples in na ples lahko uporabljamo, a moramo sam gibanje uporabljati plesni režiserji in koreografi. In pač ja, ne vem, le, to je moj občutek zdaj, da kadarkoli daš na odr, karkoli, kar je fizično, gibalno, neki plesno urejeno, pač malo tvegaš, o, plesali so. Ali koreografirali so. Koreografirali so, ne vem. Yeah. Zakaj so pa, zakaj pa ta telesa niso sam bila? Ja, se ti se tudi urejen. Vse ti se, za moje pa me tudi sistematično, ne vem. To je cela ta, ne vem, ki se je skozi pa odpirala po predstavi, a ne. Pa ta nasploh sodoben ples, a ne, a ima spokiro... Mislim, da enkrat, ko smo se nekaj imela, da se vmen to, da je, mislim, to, da to ponavljanje je v bistvu kot neka struktura, neka hrbtenica predstave v bistvu, ne. Ja, meni pa ta koreografija nekaj taga, kar v lajfu skozi malo delamo, da fuljenih stvari kar delamo, ne da spok vemo, zakaj jih delamo. In včasih jih delamo zaradi tega, da čas mine, in včasih jim rečemo čakanje, in včasih jim rečemo, ne vem, nek sistem, ki ga imaš, da živčen. Ker vse ponavlja, sam ni to enostavna koreografija. No. Mislim, velike mali gibov, ampak ni... No. Ja, to... Ne vem, pač meni je ta neka repetitivnost sodila sem noter, pa nisem hotela v bistvu narediti odsotnost tehničnega plesa, nisem hotela narediti, da je tehnično ples cilj koreografije, zato ni šlo za koreografijo, ko ima noter neke elemente trikov, v smislu, ne vem. Misliš fizično zahtevno? Ja, ne, mora biti stoja, mora biti sklica, mora biti kolo, mora biti povalka. Potem pa so dan ples, ampak je pač tako vsej na 45, vsej nekako nizko. Če je en virtuozni element, je mogoče hitrost ali pa jasnost, drugače so pa vsi gibi na pač tak nek tehnično men basic level, no.
Ja, ta hitrost je v bistvu ful proizvedena, sploh s to prezent, mislim to, ko se enkrat govori to, ta avtomatizem, ki ga imaš, da imaš, mislim, ko v bistvu ti imaš neko tako prezenco, da ko vse to ful hitro in precizno delaš, v bistvu sploh nisi tako res v gim, mislim, kot da bi nekem miru bila noter, teče vse. Ne vem, pač meni je plesam, pač ne vem, tako ko videl ali pa muzika ali pa ko sem pač sredstvo izražanja. Jaz vem, da sem lahko primer. Ampak jaz nisem primer. In potem imam lahko gibanje, a ne, lahko pa, mislim, jaz ne vidim res taga problem, jaz ne vem, zakaj ima ta sem ples že skozi ta nek problem. Mislim, ker zdaj, ja veš, lahko jaz delam gor to, ne, kaj to pa? Pa za me je to zdaj koreografija korakov, ne. Ok, zdaj pa jaz dam pač na 16 hitrost, pa dodam pač tehniki kikov, ušit, plešam. Ne vem. Meni je prisran zaradi tega všeč kot tako abstrakten. Mislim, meni je ful bolj zanimljiv to, ko se pač ena koreografija ponavlja, je bolj meni zanimljiv ratal ta, kjera kvalitete ima v tem ponavljanju in bi pisto glih ta nek naboj, hitrost, prezenca, kako se vse skupaj popisuje, vse te slike zadej, ne? Mislim, meni je tudi malo tako všeč, ko opazujemo ljudi, pa sebe, pa družba, pa sebe, ko imamo vsi neka zunanja gibanja, pa neka notranja gibanja za moje pojme. Mislim, zunanja v tem smislu največkrat v javnosti uporabljena. Če gledaš ljudi na pošti, v marketih, v bistvu postaviš se v, ne vem, Mercator, ne? Recimo, jaz grem vedno v velik Mercator, pa ne grem kupvat, ampak se sam tam nekje postavim, tako sem malo pozivam. In čisti uvrčit, ne. Tako, zato, ker vse strukturiram, pa vse urejen, pa to, paralele, linije, vsak ta drug, tam je to the best struktura in vsi jo vejo in vsi jo uporabljajo. In to je totalna koreografija. Tak baletni um. Ja, in tam ni neke izraznosti, tam ni nekih privatelji. Jaz ne vidim tam privatelji, ali pa nekih to. Jaz pač vidim tam totalno funkcionalna... Mislim, ker meni čisto prva asociacija na začetku predstave, ker si pač videl v teh kostumih in začne te repetitivni gibi, točno to kot neka vloga nastopajočega performerja, plesavca ali whatever, tako kot pač ka dela to, zato ker pač dela to, ne. Ja, mislim, jaz ne vem, ali mi rabimo, tako, ker recimo to smo ravno prej govorili, ne, kako je težko ljudi tudi pripraviti na predstavo, prijeti nekaj, jih je strah, ali razumeli, ali videli, kaj pa je smisl publiko. Obč, mislim, se pravi, ja, ne pač, strokovno publiko, ja, pač ja, tako. Ja, strokovno publiko. Normalne ljudi. Ne, pač pravimo ljudi, ne, in to so ljudje, ki so, ne vem, noro široki, izobraženi, nori stvari delajo po poklicu, zahtevne stvari delajo po poklicu, ne, kaj sodobni koreografi moramo tudi mogoče doživeti, da, mislim, moramo dojeti, da tako, da se velika publika podcenjuje in to, kaj jaz vedno rečem, mislim, če tam sedijo neki možganski koreologi, mislim, da jo je tudi tvojo predstavo delno. Ampak govorim o tem, da jih je ful strah vsega tega, ne, da jaz zadnje čase dosti z njimi govorim, a už nujno najdu smisel, ne vem, čem smisel najdu, ampak se ti cel dan počneš nesmiselne stvari. A ja, jaz pravim, potreba pač, to... Ja, ne to bom, sam pravim. A bom razbral, kaj umetni hotel povedati, a bom neumen, če tega ne razberem, ali je mogoče stvar cool, zato kaj me štega, ne? Ja, ne vem, ja, pač itak sem vse ta vprašanja odpira, ampak ravno to pravim, da po svoje, kaj se tudi miljeno sprašujemo, a ne, poj, kaj že predstavo narediš, a ne, imamo vedno kar vse te iste korake, a ne, a okej, okay, ljudi. A ne, ker najprej me ljudje vprašajo, kaj pa bi vi radi občinstva, pizda, da pridejo, ne, a me razumeš, ja, kaj je surrealno, da smo mi tam pa čakamo na to. Poj, ne vem, pa to, kaj jaz pravim, ne vem, da so mogoče odprti za nekaj novega, ne, to, kaj vedno rečem, ali da je doživeli nekaj novega, se ni treba kuj to umestiti, kar je novo, ne, ali pa pač, da bojo podoživeli nekaj, pa se spomnili z preteklosti, ne, ampak to pravim, da zadnje čase jim pa to govorim malo, ko velika tih poj poslušam poja, ne, te stvari so res nesmiselne, ali pa so ful smiselne, ali pa to, pa ga pa res prav vsega vprašam, cool, ful hvala, da si prišel, hvala, da si se rezerviral to uro, res mi je veliko pomen, ne, se upravičujem, pač, če nisi tega smisla, pač, da je doživel pa to, ne, in pa ga res vprašam, kaj pa si delal do osmih, a ne, odjutraj, ker si vstal pa to, pa mi malo naštevajo pa to, pa se nekaj, koliko teh stvari se ti pa ekstremno smiselnih zdi, tako, kot človeku, ne,
pa jih še vedno počneš. Preko tistorih si pa res nekaj doživel, pa jih poznaš, bolj malo, pri kolikih stvarih se imaš pa fajn, pri kolikih stvarih si pa, ne vem, challenge, ne, pa karkoli. Ne vem, to pač pravim, da po svoje, meni je ful težko, pa malo hodo sodobni ples, ko po svoje se mu ne dam bene pravega neke vrednote pa spoštovanja, po svoje se pa od njega zahteva, da je tako vsako sekundo life changing. Tako, tak imam jaz občutek, da je tako malo narazpilo skozi. To je moj občutek. Pozicija umetnosti, I guess. Ja, jaz sem ena anekdota. Prejšnji teden sem na drugi gimnaziji Maribor, pa sem pač drugajanje, nekaj sem predstavljala, da sem pač vprašanje bilo drugim letnikom, kaj je to umetnost, pa kakšna naj bi bila vloga umetnosti danes. Odprto vprašanje. In en prav, pač v tem Maribor sem naglasil, da umetnost ne rabi nič biti, ne rabi imeti nobenega smisla in pomena, ampak samo to, da mora izhajati iz človeka. V drugem letniku srednje šole. Wow. To je rekel, pa kom pa zelo obrano napako, to je povedal tako. Ampak to je tako, res, da si potem zapomniš, ne. In v bistvu se mi zdi tega, da je zdaj veš, že nekaj, če je nekaj iskreno, ne. Mislim, ne vem, pa je pa samo vprašanje, koliko se to, pa za moje pome pač najde neke kanale, da se skomunicira in če se sem mogoče vrnem, da si pač ne, glede tega giba, jaz pa ali sem pač brala tvoj predstavo, kakor pač nek prevoj, da se zgodi iz tega avtomatiziranega, mehaničnega, ne, nekaj, kar vključuje zunanjost, da se potem pač preobrne v notranji. Ker se potem... Mislim, na koncu, ko je on del, ko v bistvu ni več ta repeticija. Mislim, nasploh, ampak mene recimo mogoče sem zanima, glede na to, da si imela dve čist različni plesalki, čist drugima energijama in tako, kakšna je tvoja izkušnja, sem tako, kako si vzpostavljala stik najprej z eno, pa kako potem z drugo, pa čist tako, ker je pač, smisli, da si tudi ti mogla to tvoje energetsko polje malo prekonvertirati, no, mislim. Ja, ful sta različni, sploh ne moram tako reči, a ne, boljša, sažel, ful sta pač ja, različni, ja. Ne. S tem, da je mogoče ful čuden, da sem jaz to predstavo začela, kada se čas govorimo o tem, da ona nisem jaz, ne, mogoče sem to predstavo zelo začela, jaz sem jaz, ona je jaz in je bila tudi meni prva pesarka, je bilo tako, res, kada bile Vita pa Nina, ni bilo še tega nekega do karakterja, neke objektivizacije in tudi pač, ok, je meni takrat mišica poč, Nina še ni povedala, da je noseča, ker ne bi bil problema, ne, ki je bila tudi na začetku in tako mi pa je, ups, ne. In mi zdaj so bili toliko temu procesu, pa 8 tednov, pa vse, pa zdaj se zgradil, pa jaz sem vedela, pa sem sva še na to malo pazila, pa ta bam, na generalki in mi da sploh nismo razmišljali, kaj zdaj bo to za predstavo pomenilo, ne, kaj so bile ful povezane in to in pač valjda živa prije na kavo in ja, bo treba razmišljati o menjavi in mi da so bili tako nepripravljeni na to menjavo, da je bilo obema res noro hudo in da se tudi jaz za sekundo sploh nisem predstavljala, ja čak, zdaj pa tam kar en drug človek, pa vmes v tem času se je pa predstava toliko spremenila tudi v tem smislu kostuma, onega objekta, malo giba tudi, gibalno je malo drugačno ratala, ne vem, pa mogoče sem jaz to distanco do nje dobila. Ja, ki je vmes tam je pauzal, ne, ja, v projektu. Tako da mi je bilo potem to čist nekako normalno in je bil en tak občutek, da je kaj bila pač vedno z mano. Ne vem. Ali pa kaj je tako prevzela celo gibanje, ali je ona tako uskočila, veš, da je skinila vse, da je vse pobrala, ali je v bistvu morala nekaj svoje? Ne, mogla. Jaz, mislim, časa sva imeli valjda ful malo, kakaj je še svoje predstavo delala in jaz sem pač tako, itak je pač celo predstavo narejena na tem oskmu, dviminutnemu segmentu nog. Sam pa sem rekel, ne, absolutno, ta druga polovica je itak, improvizacija in z nje, in to itak, ne, sam sem rekel, ok, pa saj ti neki nastavki, ki so na te noge, roke, torzi, glave, ne, absolutno ni, ne. In se mi zdi, ja, da, ne, meni se tis bi mi bilo pa tako malo. Da bi se to spremljala. Ja, ali pa da bi se recimo ona učila, zato, ker so tudi roke, niso tako postavljene, noge so res postavljene, roke so pa tako malo. Malo floatajo, tudi vse skup floata na muski, ni res v musko postavljen. Tako da se, in je tudi malo drugače skajal. Zato ko ima ona malo
bolj tako energijo. Ampak ja, zanimiva izkušnja. Mogoče mi je bilo pri Kaji, mi je bilo mogoče malo lažje, zato ko sem se jaz lahko malo... nisem se čutila, da moram biti kon, ko naprej gon. Malo sem se... Ok, super. Tako je bilo. A ja, da ste obe na špone. Ja. Ne, tako, kukar je v bistvu kot plesalka, mogoče čist drugačna po neki kvaliteti, sem pa ugotila, se jaz jo poznam že odprej, sem pač nisem kaj tako delala skupaj res po faksu. Na nek način v dvorani so pa zelo podobni in se je to ful čutil. Neke podobne navade, podoben pristop k sami vaji, k samo materialu. Pa ste bili tudi na isti šoli, ali ne? Sigurno to del. Mislim, obedver, pa tak je čist simpel, tiste, a ne, ka imamo ful različne discipline, pristopa k delu, a ne, ne vem, banalne stvari, a ne, ok, greš na kavo, skadiš cigareto, zdaj se gre pa noter, se preobleče in se začne delati, ne. Recimo, kaj smo bili kar, ok, ka včasih, ne vem, jaz sem pač res tako, ok, let start, ne. Pa je pa tako, čakaj, bom še lila, čakaj, še tole čokoladko, lila. Mene je bilo ful všeč, kaj ono zelo podobno je. Okej, gremo, delamo, ne. Tako da ja, ne vem, mi je bilo zelo naravno, no, zelo delati. Ful so se hit povezali. Čakaj, eno temo, ko smo midva imela, vecem te pogovori so bili še publika, ne. To v bistvu ti si prešaltala ful enih publik, od pač sprobila si na Sidu, delaš tudi za balet, pa ulično gledališče in... Ne vem, moja pač osebna je bila, ja, jaz sem kol nisem bila res tako, pač to je zdaj po svoje povem, kakorkol. Pač meni je ta performativni moment ful lep, pa ful poseben. Nisem bila pa kol nekaj odvisna od njega. Pa tudi... A misliš balet? Ne, nasplošno. Pač nekaj ta oder, recimo poznam ljudi, ki so res tako prav. Jaz sam tam obstajam, jaz moram tam biti, tam živim. Meni je bilo vedno tako. Zanimiv je, no, ampak... Veliko sem šla pa recimo s predstave dan, pa se isto obličeš, pa greš na bus do Krana, pa se voziš, pa rečeš, kaj se lahko zgodilo. Pa greš kar dan, pa se teširaš, pa čisto. Aj, kaj not? Ne. Ne? Mislim, tako mi je bilo malo vedno. Mogoče tudi zato, ko smo mejhna državica, pa tako malo, ne vem, tako mi je bilo, pa pač te neke iste ljudi vidiš, ko se na iste stole vsedijo, ko imajo iste poze, ko imajo isti način gledanja. Ajde, a to ima life, ali kaj. Ne vem, tako mi je bilo vedno, kaj je na meni te umetnosti, zakaj mi to delamo, kaj, ne. In, ne vem, pa sem bila že tako, ok, mogoče pa nam več performativ, zato, ko po moji duši in srcu sem jaz vedno bila profox in vedno bom. Ta performativni moment je bolj sem tako občasna žrtnoba, pa čist naš drugega. Pa sem ulico srečala, ne, v ulični teater. Recimo, meni je to čist potegnalo, zato, ko sem ugotovila, da v bistvu sem rabila malo širšo publiko, večjo publiko, publiko, ki ne pričakuješ, pa tudi publiko, ki se sploh še ne zaveda, da je mogoče publika, pa so ful bolj pogumni pa je tudi, ne. Pa ni, ful je zanimiv, ko bi rekel, da v javnem prostoru se jo ljudje bolj delali, kot v enemu, ne vem, gledališču. Mislim, da jo ful pazili, kako bi oni na ulici nastopali, ampak so ful iskreni. Ful so iskreni in meni je ful všeč, ko uličar je očim. Kaj misliš, da je gledališče prostor iskrenosti? Ne, saj, ni, ampak pravim, da tudi v javnosti ne pričakuješ ravno, da jo ljudje napolno zavračali, se obračali, stranje, kot je bila, ne, da bi jo saj, nekaj pa pač, ampak meni vsaki znova usupne, tudi kot druge uličarje gledam, ne, ker če res ne daš nekaj pa to, grejo res dan. Takoj, obrnajo se in celo všeč mi je gledati njih nastopajoče, zato ne naredijo tako. Ampak naredijo tako, lej. Pa prav dati vedeti, ne da moram kamjati. V tebe stran grem. To me je zakon, a ne, ka moš res razmisliti. A ne, pa to so ljudje, ki mogoče šiba iz ene službe v druge, jaz ne vem, kaj se je njemu zgodil, mogoče je on čist zamišljen, ne moreš ga kar napast sredulce, se ga v kam sem bila, ne zumeš, ne. In moš res ful je te, in recimo mene so te, ta
stare, staroste, ulice, ne, tujci in goro, pa nas so me ful naučili to vrednost povabila na ulici, ne, ki ni povabila v tem smislu, da bi zaplesali z mano, ne, ampak je lahko tudi sam skozi oči ali pa to, ampak kolikrat se moš pripričati. A sva, nisa, givar, a smo skupaj, ja, a se držimo. A bi, ja. ne bi, ok, ampak bi mogoče malo, ja, ne. A veš, in ne vem, mene pa ulici ful všeč, ker sem tako dobila občutek, ne vem, jaz sem tako, ne vem, takrat, ne vem, kaj, 35, 36, ker sem dobila občutek, oh, jaz kar cela lahko sem pridem, kot plesalka najprej, gibalka, whatever. Ni komplet oseb, ja. Ampak tudi jaz, pa z vsem mojim izkušnjem, kot, ne vem, ženska, kot človek, pa govoriš le z njimi in mene je pač, jaz sem prej pač uličarje učila, sem pač gib, ne. In pa mi gora enkrat rekel, ja, ne vem, a bila ti tudi karakter, ne, ki smo delali mati korajžo, so neko, ok. In me je bilo ful strah, meni je bilo super ta občutek, veš, ko smo kot pedagogi tudi najensko se nastopati, pa že navajen malo, pa to. Jaz sem imela tako tremo, ampak pa itak sem bila oblečena v neko veliko kurbo z neko ikebano gor na glavo, veš, tako da ni panike, a ne itak to ona, ne jaz, ne. Ampak ta aspekt mi je bilo, jaz da lahko do tebe pridem s to ikebano na glavo, pa normalno se pogovarjam s tabo, o normalnih stvarih, tako da spoh ne vem, a je to pisa, ni, ne vem, mene bi to ful všeč, da lahko to čisto podereš. Tako da ne vem, ta ulica je pol malo tudi vplivala, ne vem, nazaj na udar malo, kaj bi jaz rada in kaj ne. Ne vem, jaz se ful več, jaz po predspejem se res veliko kvarjam z, ja, z nekim splošnim občinstvom, pa ne toliko z branža občinstvom. No, jaz sem tudi vse, kar sva se menila, sem pač, sva sem zdaj dve leti z Ano Desetnico kot, ne vem, vodim pogovore z umetniki, dam pol nek feedback in tako ne, in lani smo gledali eno predstavo, gibalna, impro, en tip je bil tako v publiki. Pizda. Pizda si upajo. Ko pa pizda? Začel se za tako imel začel nekaj dogajati, ne. Seveda zrama ni bilo ogromno drugih ljudi, ne, ker bi pač nek zid okrog predstave, ne. Ampak, pač glih to, da to, kar se tudi tam so se dal smenili z Gorotom in to, kako predstava lahko, kako lahko nagovarjaš širšo publiko in jim nekaj daš že čist tem, da pač ja, da vidijo nekaj, kar ne pričakujo, ampak krati na tak način, ki jim je lahko dostopen, da lahko pristopijo, da lahko zagrabijo, pojejo. Ja, se pravi, ne vem, jaz tudi mislim, da je to kakšen človek, se vse fino imeti izkušnje z različnih situacij. Sam, jaz recimo vedno, ko me sprašajo tudi v pedagoško ali pa performativno, a ne, kjera je ona najmočnejša izkušnja v tvojem life, potem, ampak, ne vem, mene je ful zanimiv. Jaz se zdi, da se moč malo odločiti, ja, za koga res delaš, ne. Zame osebno, veš, jaz recimo včasih razlagam kakšne feedbacke regular publike, a ne, po predstavi, a ne. Pa je ful različen, če jih razlagaš med strokovnjaki, začne dobivati na tako čudno gibanje te strokovnjaki. Tako malo. Misliš, če razlagaš kaj? Ja, če pred branžo razlagaš o feedbackih navadnih smrtnikov. A ja, aha. Ja, so tako malo. Ne, recimo, starejša gospa pride po eni predstavi v Kranju, kjer smo, glej, plesali 60 minut nogi in mi prinese bomboniero in stoji tam z neko torbico, tako, pa ima plašče s oblečem, pa tako svežo trajno narejeno, žbenk, the best. In gospa me je zelo tresočo roko, da bomboniero in reče, vi ste ful lepo plesali. In takrat, ko ona to reče, ima ona čist solzne oči. In potem, jaz tako, ja, mi tako, ful hvala. In pa je reče, gospa, no se zdaj pa grem. In jaz stojim tam, a ne, tam so pa tudi neki plesalci, pa šli pa neki kritiki, pa to, pa run, pa tretne, in pa jaz, ja, ja, se prinem še tja, daj povej, boš dali še ten intervju, neki vadi svoje, pa tam. In pa jaz, ko gledam gospod, ko gra na hratom, in ko on rekel, čak, a ne, mantel, če gorda, in tako, in
In pa cel večer razmišljam pač o njej, ne, kva ima ona doma, kva ima ona v svojem svetu, koliko lahko ona čustvuje, kva je ona zdaj kaj doživela in wow, ne, ok, le, ful smo ti lepo plesali, se res upam, da ti je bilo lepo, a ne, mislim, pa imaš na drugi strani, kaj smo pa nad predstavi bolj v Kranju, pač ne, na periferiji bolj operiram, in mi pač tako ne vem, a veš, me pokličejo iz onega društva, ki zdravijo pač džankse, ne, da je obdala 20 ton kar za džankurje, a ne, pa jaz rečem, mi je lahko, ne, sam če te res prišljajo, in pa je res pridejo, ne, da se je bil že kot visnikov, ne, ene dve let nazaj je bilo svetovno, ne, in pa jaz vzim, ker vedno grem ven, načikac pa, da preden grejo vsi ljudi, te meni pomembni ljudje domov, da malo z njimi govoriš pa to in, in v enem trenutku jaz stojim na čiku zem in pridejo sami, to so bili sami liki zdaj tako, to, sploh, to so bili tako dobri liki, to mogli biti vse pri meni predstavljene. Vsi taki, veš, še tako malo pofuljeni, stala, a ste koreografinja? Pa jaz tako, ja, ja, kul, stari hudo. Pa čist resno me gledam model pa tako reče, zdaj tako, ne, jaz sem Janes ali karkol. Jaz sem zdaj 12 let klino, ne. Ampak jaz sem bil 12 let nazaj na Horsu in sem bil na koncertu od Pink Floyd. Na Horsu, za detko Mamba. To je to. To je to? Pa jaz tako. Kdo? Pa on zdaj tako. Cool. Pa gre. Okej. Okay. The best. In men, ne vem, jaz vam ful rada, ja, ta nek stik, no, s temi pač, ja, regular people, ki gre gledati predstave in jaz velika dolj z odra ni gledam, kadar je pa na dvorane, to super, ko imaš kakšen moment, ko skal odipa, ne, dip, neki dip, neki traja, neki to, v resnici pa pač gledaš, pa vidiš, kaj dogaja njima, ne, ful je dober, kadar so ful različni, pa ful so odprti, ne, tam zdijo, pa so prav, najbolj. Za meni je to super, no. Sej pač fino, a ne, če te tudi branža spremlja, seveda ni fajn živeti vedno zavrnen, ampak če imam pa izbiro, je pa dosti jasna, kam in za koga. Kako ste imeli pa zdaj, kakšne kome, mislim, feedbacke od predstave? Je ful je hecno, sej pravim, kritike so bile ene katastrofalne, ene so bile okej. Okay. Mislim, itak, ko sem gledal, itak imaš zdaj toliko teh linkov z pač uličnimi gledališnji, ki sem videl njih velik, pa ene te tvoje skranje, pa mislim, ni bila publika, je bila itak pest, mislim, pisana. Ne? Ja, mislim, meni je bilo to vedno point v Kranju, ne, ko Kranj je ena taka zanimiva zadeva, ne. To je mesto, v bistvu, z katerega prihaja ful naših znanih koreografov pa plesalcev, pa to, ne, pa so da vam se na polno tanguji, pa tudi naši mulčki veliko pridejo na umetniško gimnazijo, pa vse, ampak vedno se ta Kranj kar na novo odkriva, ne, to je ful zanimivo, ne. Tudi velikrat Ljubljančani pridejo v Kranj pa rečejo, koliko so veseli, da so se do vam ples v Kranj pripeljali, čeprav je tam že na 40 let. Ampak dobro, le, se moraš biti odprt za nove spoznanje in to. Meni se zdi recimo tako, ne vem, mi smo začeli tudi v Kranju, ko smo še enkrat začeli, ne. Kaj je Andreja Rauhova šla, pa Duško šu, pa kaj Žar šu, pa smo še enkrat začeli ples iz nič. Ja, smo imeli prve predstave v Vodnaku, tako kot v vseh mehnih krajih, ne, na tla se je nek podan položil, na začetku je ne pet ljudi prišlo gledati, malo so tulala možgate maštangice, klasična varianta, pa je začeli najprej fantje, pa tetke, pa mamice, ampak ne vem, po parih letih smo imeli pa imel preširno v teatru 400 ljudi, ne. Vse nimamo toliko velikih družin, ne. Tako da so ljudje dejansko začeli hoditi, ne. Mm-hmm. Dobar, pa bi rabili support občine, da bi to lahko razvili pa to. Tako da, ja, jaz mislim, da moramo širiti to občinstvo, ne. To občinstvo, kar še nikle. Drugače so imeli pa zelo različne reakcije. Prišli so recimo tudi eni štirje moji prijatelji, ki so že tipčki, ne, ki se že dolgo poznamo, pa so bili vsi fantje od plesalk iz moje prve skupine in so zato hodili gledati predstave. Ja, niso jih zanimali, ampak zato, ker je z bej bo hodil, pač veš, da bi ga baba obila. Pač ga mora ja, pač je še pogledati. In 10 let po vsaki predstavi smo šli na pir in niso imeli nič povedati, ali pa so tako nekaj
nekaj tako. In moram reči, da je bilo ful dobro videti, zato ker so bili tako malo vsi, ker je bilo konc predstavlja, da so pa dosti občutljivi dečki. Vsi v zunji pa stajali za mizo, pa so. Kar objema, pa sem tako vse bo. Se bo dobro. Meni je bilo pač meni je bolj zanimalo, kako se bojo različne ženske odzvale. Enek me dobro poznajo, ker zelo, jaz poznam veliko ljudi, mene pa zelo malo ljudi dobro poznajo. Tako da recimo, tisti, ki me res dobro poznajo, ja, to je bilo 90 minut joka, ne? Tako, da sem bila še jaz malo, se bo se kako dobro meni. Ja, ampak ful zanimive reakcije žensko. Ful recimo, ful mam je do mene prišlo. Zelo različni mi. Jaz sem tukaj ste vsi bili predstavo, ne? In ja, komentarji? Jaz sem gledal. No, in vtis? Ja, meni je bilo fantastično. Samo, recimo, meni, mislim, jaz pa nisem doživela tega, zato sem ti že rekla, da meni spravila v jok, ampak sem bila v enem stanju, enem ful ekstremne, tako... Tako težko predstavljala. Ja, ja. Ej, ček, to je bilo rečen, mislim, kdo ti je to rekel, da pač od maja do premiere, da je predstava ratala bolj žleht. Pač, mislim, pač, ja, ko smo pač, zdaj kostum. Ja, živa, ne, se pravi, lahko ne je ta kostum pred vsem. Ja, ne? Ok. Da je malo... Ampak ga je rabila prespati isto, ne? Da so me pa zjutraj kicala zihar, ja, ok, cool. No. Ne, sam ne vem, meni je pač tako, to, kar sem včer malo govorila, ne, čustvena manipulacija ali neki čustveni vložki, ki jih želimo od občinstva, ne, nujno, da manipuliramo z njihimi čustvi. Mislim, meni je všeč, da ljudje reagirajo na konc neba. Meni mogoče edina stvar, če me ljudje vprašajo, kaj si res ne želim po predstavi. Meni se zdi, da kar dobro shendlam z in pozitivo in negativo, super so rejection in life in vse ta jajca. Meni je najbolj grozen dolgcajt, pa najbolj grozen je ta nek pavšal, mlačno, tudi mulce vidno tako učim, ne vem. Mm-hmm. Daj poskrb, da je res tako one pick or the other. Najbolj grozen je recimo... Ja ne, ampak ne, najbolj grozen je recimo to, ko jim razlagam. Jaz mislim, da je školj bolj dober, da se te na audiciji zapomnijo, ko se bi mogoče res slab, ali pa ko se bi mogoče poseben, kako recimo to, ko se ti zgodi, ko se je tudi meni zgodil, ko sem bila v žiri, a veš, ko res gledaš, ko mi res gledamo, di. Pa da se enega sploh ne spomniš, da je prav, čak, res, joj. Meni je bolj, da creating trouble. Zdaj, ali boš sprejet, ali boš pa čist zavrnen, čist grozna se, obupna, umret moš, vse, kuj. Najbolj, the best, sam da ni ena taka, veš. To neki lušni ste bili. Ja, in ne vem, meni... Mogoče tudi zato, ker sem perfox, pa ker sem toliko med ljudi, pa toliko med temi novimi generacijami, pa toliko se mi skozi pogajanemo, ker cela družba nekaj sedated, pa vse je tako permisivno, pa vse je to tako, vse je tako previdno, pa vse je tako, pa emocija je tako bedsina, ne, inga, bedsina, vse. Ne vem, meni je samo všeč, da je malo akcije, no, da je malo akcije. Meni je všeč, da so ljudje noro jezni, zakaj sem to šel gledati, le kaj je bilo, tako je bilo, kaj je to, whatever. Meni je to super všeč, ampak da neki ljudje kreirajo, da neki z njih prije, da so neki karakteri, da so neki ljudje, razumeš? Zavračajte, sprejemajte, ljubite, razumeš vse. Sam, da ni ta neka civilizacija, nekaj politično korektnih in ljudnih in nekaj... Ne vem, pa če to res ne maram. Eni ljudje sicer to dobro znajo, no res, eni ljudje še znajo, ne dobro, no res, se sploh fino. Ampak, to je to. Ja, vse to, kar si ti rekla, meni je tudi, mislim, to, kar se stalo na isto govore, zelo, meni pač atmosfera je tudi neko stanje, ko nime, dost placa je za me, da lahko noter kaj najdem, no.
ni tako kot neko osebno izpoved, ko sem pač, ok, ja te jemljam resno, te ne. Ne. Ampak pač vse glasbe, vizuali in dovolj časa, da jaz, mislim, ni, je nekak, po, mislim, atmosfera nekak povezana čez publiko, čez vse nas, ne, ni tako, da jaz zdaj lahko gledam v... Ne, pa se pravi, se je ful fino, če se ljubljam, pa če so samo šeč, pa te vsi ploskajo, se da lepo, se vsi klepenim nohtem, ampak po svoje bi bilo pa popolnoma nenaravno, to tako 100% enoznačno navdušenje. Pa jaz tudi recimo veliko krat kreatorjem rečem, kaj eni pa so tako, kako razumete naše umetnosti, ker vabimo za vas tukaj gore. Jaz se veliko krat rečem, le, kolikrat sem pa jaz na, ne vem, festivalih pevskih zborov Dolenske. Nikoli. A ne, pač imajo ljudje tudi pravico, da ne hodijo in da jim ni všeč in da ne vejo, kaj ne se mislijo z nami, ne vem. Ja, tako, kaj imamo mi za enkrat še pravico in, ne vem, dolžnost in željo in čustvo, pač ne vem, delati predstave in govoriti. Ja, eno stvar, kar sem še danes malo razmišljal o tem, je bilo glih ta, pač ta sama kao tema predstave, ne, pa ta tekst, kaj je noter, ne. In jaz ga nekako res berem ne kot ključ za razumevanje predstave, ampak sem še en od teh materijala, fragmentov, ki pač se jaz lahko odločim, kako mi ni, ker recimo pač jaz, ne, mislim, jaz kot gledalci predstave, jaz nisem videl neposredne veze med kao to temo in tem, kar sem gledal, in se mi pač, ok, meni vse, meni tako bolj zanima to, kar gledam, no. Gospa dramaturginja, še komentar. Čakaj, sem že pozabila, kaj je. Ja, mislim, kad ta tema s temi otrok, mislim, vem, kaj si govorila, iz česa ste začela, tudi kaj si rekla, da ste začela, da je bilo tudi kaj tu na obdobje tega referenduma, ne? Pa teh nekih spolnih vlog, pa gor dol, ne? Ne, se to nas vse skozi moce ni treba, da je samo kaj referenduma. Ampak je skozi nekaj, ne, kaj smo, kaj nismo, ja. Ja, ampak jaz predstave, res, mislim, mi je dost širša, kakor neka ta tema, ki je pač kle pristala v gledališkem listu, pa v PR-u, no, pač tako. No, jaz sem tudi že mogla pač razlagati, zakaj, pač oziroma eni novinarki objašnjevati, to se pravi, ker tudi ni dovolj razumela iz tega, mogoče sprejemam to, da je pač to, ne, pač ne pove oziroma ne nagovori direktno. Ni ključ za razumevanje. Ampak sem, pač včasih tudi ti teksti ratajo po neki asociativni liniji v tem kontekstu, kolikor je pač predstava na nek način asociativno. Ja, ne? In zdaj se lahko to bolj ali manj sklada in povezuje, ne. Zdaj, ampak mislim, da direktno nismo hoteli to, da pojasnjuje, ne. Da. Ampak je pa res, da bi se lahko recimo na tako konkretno temo nadizvalo, marsikaj bi bilo lahko. Mislim, jaz zdaj, če gledam zdajle, je ta tekst, ki ga zdaj berem, men bi ga isto dala na mizo zraven teh fotografij, ne? Ja, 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 pač kot nekot nekaj, kar spet... Ja, ja, vse točno to, ne kot ključ, ampak kot še del... Ha. Mislim, jaz na splošno ne maram teh nekih, a ne, na gledaliških listih, pač moje osebine ali pa konceptov, ko pač res ne bi rada, až da ljudje not pride, to je pa v tem, pa to moš videti. Zdaj, da ne vidim, kdaj sem potrebil. Leo mora jeti čez odor in ona je mačka. Ne, res ne bi rada, da celo predstavo se ukvarjajo s tem, kaj meni pomembam, pa kaj sem jaz videla, pa zakaj sem pa jaz tako to naredila, ne. Ampak meni res veliko pomeni, da ti gledaš, pa ena mi je ful prijetno, ene ljudje so recimo dost meni podobni in tako, kot se neka, zame je ta predstava minimalizma, ne. In ene ljudje so do mene prišli, ko so že videli prejšnje pise tudi in so rekli, jo, tokrat zba pa kar minimalistično, ne. Sem pa kar malo imel časa med predstavo, ne. Ne vem, aha, ja, ja, veš, ko so meni podobni, ne, ko rabijo, da dogaja in ne vem, kaj se. Ne vem, se pravi, meni je ful všeč, da ljudje neke svoje asociacije doživljajo, mogoče obratne čustva od mene celo. Meni je samo
res imam rada čustvene reakcije, no. Sovraštvo, ljubezen. Mislim, tak je malo bolj... Se pravi, meni je sam to čuden, da nekaj tako gledamo. Ja, jaz sicer gledam predstave tako, ne. Ja. Če jaz razmišljam. Sem se me dozi razmišljal to mesto, da se nisem pritožval, ampak ja. Okej, okay, ja, pač, a ne. Vse eni ljudje so bolj racijo, drugi ljudje so bolj emocijo, eni so oboje, lala. Ampak neki en proces se ti, za moje pojme, je fino, da se ti začne dogajati. Za kjerkol, racionalni motiv, nekarkol. Ja, jaz sem šel vse te zdobove, ja, tis, kaj sem rekel. Tako mi pravili. Ja. A so kakšno vprašanje, ali imamo kakšno temo še za odpreti, kakšno na osebno, politično, pa to, ok. Let's leave that alone. Ja, ne vem. Ne, vse smo se že na začetku to lotali, po mojem. Ali koliko smo dali šlo? Dobre. Dobro. Ja, še ne 10-15 metri, ono vam pa jaz v kranju je točit. Ne, ali je kakšna tema, kaj smo kaj spustili? Tu sem, da smo šli skozi vse. Cool. Dan iz dan. Pa najlepša hvala, ne? Ok. Hvala.